Gašper, čestitke. Gašper Katrašni, zmagovalec 18. velike nagrade Automojster. Zelo hitra akcija od začetka, beg štiri kolesarjev. Gašper najhitrejši, tretjič tukaj v Podsmreki. Gašper, tvoj vtis iz dirke, čestitke. Hvala. Ja, dirka je bila kar zahtevna, sem si naredil zahtevno. Že v drugem krogu smo pobegnili štiri kolesarji. Vsi smo skupaj složno menjavali se v spredju. Vedel sem, da če prijemo do cilja, da sem lahko najhitrejši. In uspelo nam je. Gašper, tretji zapored na tej dirki, najhitrejši, kaj posebnega, posebna motivacija za to dirko, zaključek sezone? Meni nič posebnega, treba je še malo trenirati v koncu sezone, izkoristiti lepo vreme in tudi noge ostanejo. Spod Blitz je bila najbolj eminentna zasedba na današnji dirki, zdi zmagovalec Matej kot državni prvak. Eden redkih profijev na dirki, kakšno je kolesarstvo v Podblici? Ja, v Podblici se kar, imamo kar konkurenco, bom rekel. Matej je sicer bolj malo časa doma, ampak ko pa je, pa z veseljem greva skupaj na trening in narediva kakšen krok. Gašper, čestitke. Hvala.